linije so proste, število knjig je omejeno, glede na to, da je že tole drugi ponatis. Dajte si zagotoviti svoje, da ne boste ostali brez nje. V tem trenutku imamo aktiviranih kar nekaj agentov, ki sprejemajo vaše telefonske klice in si zapisujejo naročila. Tako da, torej, dobrodošli na 012-00-9924. Jaz mislim, da že to dolgoletno delovanje dr. Smiljaniča, 40 let, ne, še malce več. Tako. In pa število prodanih knjig priča o tem, da je tale izdelek, da sta ti dve knjigi res zelo, zelo, zelo uspešni. Jaz moram priznati, da me zelo veseli takrat, ko kdo pohvali tole knjigo, kajti res smo se potrudili, da smo zbrali takšne recepte, ki bi bilo dostopni in tudi pomagali vsakomur, ko ga pesti kakšna težava. Seveda roko na srce, vsem ni moč pomagati, smo se pa res potrudili. Jaz mislim, da je res takšna knjiga, ko mi veliko pomeni, da jo kdo pohvali. Mina, pa če se vrnemo malce nazaj k današnji temi, skrivnost zdravljenja raka ali pa katerikoli drugi bolezni, ponavadi ljudje začnemo delati akcijo, ne, in iskati rešitve, ko že smo že bolani. Ne. Ja, pa trakovaje, ko je že prepozno. Ja. Bomo v teh knjigah recimo dobili informacije ali pa morda ti izdaš kakšno informacijo, kako se obvarovati pred boleznimi, če gremo tukaj le direkt k raku. Se da sploh obvarovati? Seveda se da, seveda se da in to je predvsem, kot sem že večkrat omenila, pomembna naša misel. Pomembno je tudi to, kako je vera, kakšno vero imamo v življenju, koliko pač verjameš v to, da boš res zdrav, da boš fit, da boš poskrbel za svoje telo, da boš si pomagal tudi tako, da boš krepil svojo telo, svoje imunski sistema, ne? In pa v tej knjigi opisano tudi to, kako zelo pomembna so naša čustva, vera, ljubezen in kako je strah tisti, ki nas ubija. Torej, dajmo se obvarovati predvsem pred strahom, kajti strah pravzaprav sploh ne obstaja. Je votel, ni ga. Mi pa se stalno nečesa bojimo. Od tega tako rekoč pridelamo bolezen in v zadnjih časih je to ogromno krat ravno bolezen rak. No, poskušamo res nekako naučiti, da pa vendarle se da pomaga tudi pri tej bolezni. V tej knjigi ogromno takšnih informacij. Za vse tiste, ki ste se morda ravno kar pridržili, danes lahko torej naročite tile dve knjigi današnje teme, recepti iz domače lekarne in pa torej skrivnosti zdravljenja raka. Naročila sprejmemo na 012-00-9924. Knjige niso na voljo knjigarni, so pa na voljo nocoj v naši oddaje. Vidite jih v tem trenutku tudi na ekranu. Nekaj jih še imamo, telefonske linije so proste in torej dobrodošli na 012-00-9924. Tukaj boste torej dobili recepte iz domače lekarne, ki vam bodo pomagali pri vaših težavah, da si boste lahko pomagali sami, da ne boste torej potrebovali jesti zdravilo na zdravilo in pa morda za vsako stvar obiskati zdravnika. No, iz režije mi pa sporočajo, da so v tem trenutku telefonske linije proste. To pomeni, da boste takoj na vrsti, da boste takoj pustili vaše ime, priimek in naslov in seveda tisto, kar je najpomembneje, knjige boste dobili domov na dom, boste imeli domenih težav z iskanjem in pa s prevažanjem tehle stvari, torej domov na dom po pošti in v kratkem jih boste lahko začeli že prebirati. 012-00-9924, telefonska številka je navadna, stacionarna, tista, ki vam ne povzroča torej stroškov. Ja, jaz imam, ne, nimam obeh doma, tole recepte imam, pa tole sem že celo prebrala, zdaj je tudi babica, ne? Ja, tudi moja babica. Ja, moja omika, če me gledaš, dober večer, je prebrala, mislim, do eni uri. Ja, sej. In je zelo pohvala. No, super. Drugače pa bi jaz pravzaprav rada še dodala, da za vse tiste, ki ne poznajo doktorja Draga Smiljaniča, čeprav mislim, da ga nikoga več, on je velik strokovnjak na področju tako akupunkture, katero znanje združuje v knjigi Skrivnosti zdravljenja rak. Kot zdravnik lahko izvajaš akupunkturo, mi pa lahko izvajamo akupresuro. Zelo pomembno je poznati vse te točke na našem telesu, kaj so te točke in kako potem lahko delujemo. Kaj imamo recimo na roki? Na roki imaš vse notranje organe, recimo na desni roki imaš tukaj točko za jetra, imaš ledvica, imaš oči, imaš ušesa, imaš sinuse, imaš glavo, psiho. Aha, kaj pritisnem za glavo? A, tukaj si, ja, veš, tu, ta del. Predvsem ta palec bi si mogla masirati, to bi te morali naučiti, tako kot treba. No, to pa si boš, danes ti bomo podarili knjigo Skrivnosti zdravljenja raka, pa si boš poiskala pravo točko. Prav. Aha, no, bom jaz kar pogledala tole no, pravo pa le daj. Točko, ki no, bi jaz tole neškar mora biti še besedali dve o doktor Smiljaniču, ki pravzaprav
zelo, zelo dobro izvaja tudi kiropraxo, bioenergijo, akupunkturo, hipnoterapijo, skratka vse, kar je povezano z naravno medicino. Doktor Smiljanič, evo sedaj ga vidimo tudi na ekranu, ga lepo pozdravljamo in pogledajte, kako zelo močan je njegov um, kaj vse pravzaprav on počne z umom. Zvije žlico, kar ni kar tako, ne? Žlice tako zviti je ne moremo, on pa to zna z umom, se pravi, moč uma je zelo pomembna. In naše telo, recimo, deluje tako, da kar sprejme naša podzavest, potem se telo tudi začne zdraviti samo. Kako? Mi mu pomagamo z naravno medicino, naravnimi recepti in akupresuro. Režija me vedno ujame, ko se jaz popravila tale kamer. Morda je bolje, ja, še kakšen trenutek. Evo, še tukaj imamo te žlice, a ne? In pa seveda knjige dr. Smiljaniča, naša spletna stran, če koga zanima, tudi kaj vse počne dr. Smiljanič, mora biti, si jo lahko pogledate, ogledate in boste videli tudi fotografije. Drugače pa dr. Smiljanič tudi večkrat že bil naš gost, poznan in velik strokovnjak res na področju naravne medicine in pisec številnih knjig, med drugim tudi Skrivnosti zdravljenja raka in recepti iz domače lekarne. No, zdaj sem jaz v tele knjigi Skrivnosti zdravljenja raka. Že treniraš. Našla na 172. strani, kako si torej odpraviti glavobol. No, dej. Je zelo lepo narisano, morda Mina ti pokažeš. Ja, pokazala preprosto ne bo, gre težko, v knjigi, kako je lahko pa v knjigi pokažem, to lahko, evo ti si že masiraš, pa pokažemo tudi v knjigi, tako imate narisano pravzaprav, kako si lahko masirate točko za glavobol. Kje je točka, kakšna je pravilna akupresura, vse to uči knjiga Skrivnosti zdravljenja raka. No, ti pa le probaj, če te bo nehalo boleti, pa ti še jaz bioenergijo naredim, pa bo. No in takole se boste torej lahko zdaj sami pomagali doma. Naročila na 012-99924. Mina, na kater izdelek pa si morda ti najbolj ponosna, če lahko temu tako rečem? Ja, bom rekla, da vsi izdelki doktorja Smiljaniča so predvsem poučni in pa napisani v ljudskem jeziku, tako da vsak razume. Tudi sama sem prebrala vse večkrat in najraje si pomagam z knjigo Skrivnosti zdravljenja raka ali recepti iz domače lekarne. Na to knjigo recepti smo še posebej ponosni, da smo res združili tisto 40-letno prakso doktorja Smiljaniča. Prav tako tudi knjiga Bioenergije je zelo dobra, kajti on izvaja tudi šolanja bioenergije, radiestezije, akupresure in kjer učimo tudi, kako preprečiti samo bolezen rak ali kako si pomagati tudi takrat, ko se je bolezen že pojavila. Se pa veliko knjig od doktorja Smiljaniča sploh več ne dobija, ne? Ja, res je. Ti dve knjigi v knjigarjah jo zagotovo ni, dobite jo lahko samo pač pri nas sedaj v oddaji ali pa nasploh pri dr. Smiljaniču. Res pa je, da jih v knjigarjah ni. Naročila torej na 012-99924. Režija pravi, da v tem trenutku so linije proste, tako da če pokličete v tem trenutku, boste lahko takoj pustili vaše podatke. Še vedno je telefonska številka aktivna za klic v studio na 090-7787. Ne vem, a sva tako dolgočasne, da naj jo nišče več sluče poklicati? Jaz upam, da ne, seveda. Morda se naj pa bojijo, ker sva danes dve ženske. Ja, jaz mislim se eno, da če nimajo gledalke in gledalci težav, toliko bolje, da naj ne pokličejo. Če pa vendarle bi kdo želel kakšen nasvet, recept, pa z veseljem pomagajo, se vem, da jaz nisem dr. Smiljanič, ampak toliko časa že delava skupaj, da sem se od njega res naučila toliko, da že znam svetovati in tudi pri knjigi Recepti iz domače lekarne sem ogromno sodelovala in lahko povem, da sem res naučena in ogromno receptov je preizkušila. Tisto, kar je najbolj pomembno, da ti dr. Smiljanič dovoli, da takole predaješ njegovo znanje. Ne? Ja, to pa je res. To je verjetno velika čast. Res je, velika čast in pa tudi dr. Smiljanič ima tako zelo veliko srce, da z veseljem predaja svoje znanje. Tako v ordinacijo, če pridete k njemu, on deluje na tako ljudski način, da res vsakemu pove, kako si pomagati in za vsakega se posebej potrudi, da recepte, naredi kiropraxo, bioenergijo, akupunkturo in se res vsakemu posveti posebej. Kar je pa velika čast pa je, da to svoje znanje tako zelo nesebično razdaja med nas, ki res pač se radi učimo takšnih stvari. No, torej, če bi radi nekaj mininega znanja in posebno znanja doktorja Draga Smiljaniča, dobrodošli na 090-7787. Naročila pa torej še vedno potekajo in njih sprejemamo na 012-99924. Upam, da jutri ne bo dež, ker smo danes v družbi sami žensk, tako tukaj le kot tamle zadi v režiji. Ja, in imamo klic, halo, halo. Ja, dober dan. Dober dan, kdo nas je poklical? Marta pri telefonu. Marta, vi imate pa podobno ime kot jaz.
Ja, skoraj, ja. Skoraj. Marta, a sva zanimive, sva dolgočasni? Ne, zelo zanimive. Ja. Bi pa vprašala, jaz imam tole knjigo z recepti, ne? In sem par receptov že uporabila in sicer glava, ki me je skozi bolela, me je nehala, ne? Zdaj me pa samo zanima, mene stopala veliko, tako pač hodam veliko in to in me prav bolijo, no. Ja, seveda tukaj bi vam zelo pomagala hoja po rosi zjutraj, ne, da gre negativna statična energija iz telesa, to pa je treba hoditi čim več bos. Gospa Marta, zdaj le bo kmalo poletje, topli meseci, rosa, tista jutranja, se mi zdi, da je najboljša, ne? Tako je. To je ena takšna hitra samopomoč, drugače pa bi morali tudi vedeti, zakaj, če mu boleče noge ali je kakšna težava tudi v križnem delu hrbtenice, nasploh živčevje je povezano, tako da tu sedaj ne vem, a imate kakšne težave tudi v križu? Pa v bistvu niti ne, no, tuk. Pa lahko vseeno poskusite recepte, ki so proti bolečinam skuta peteršilj, si naredite v blogu, pa preizkusite tudi na nogah, bi vam znalo pomagati, potegniti bolečino. Gospa Marta, morda še eno vprašanje, kaj pa imate vi najraje oziroma kaj vam je najbolj všeč v tej knjigi? V bistvu, ker so tako preprosti recepti, res v bistvu vse najdete v svoji kuhinji, ne, in res. Ste zadovoljna? Zelo, zelo. Super. Hvala lepa, nas zelo veseli za te pohvale, to mi res ogromno pomeni in ostanite zdravi, ter če boste potrebovali kdaj, kaj smo tukaj za vas. Gospa Marta, pa spremljajte nas še naprej, ne? Takole, gospa Marta se je že poslovila, nič 7787 in torej naročila 0120 9924. Mina, morda še eno vprašanje. Veliko izmed gledalcev, kolikor takole slišimo, že ima to knjigo. Zakaj je ta knjiga tako? Ja, res je, ta knjiga je zelo iskana, ker je pravzaprav ni ne v knjižnici in ne v knjigarni, je pa vendarle takšna, ki se jo splača imeti doma. Zgodil se mi je že primer, ko je ena gospa prišla, pa jih je vzela 10, zato da jih bo seveda imela za darilo, kar je tudi super, super darilo. In pa moram priznati tudi to, da ne vem, nekako je tako, da dr. Smiljanič je toliko že poznan in seveda ima ogromno knjig že napisanih, tako da mora biti ravno iz tega razloga, ker, kaj, ne vem, druga ne morem reči kot pa to, da so zelo zadovoljni ljudje s tem, kako on predaja svoje znanje. Torej, svoje izvodci lahko zagotovite na 0120 9924. Ja, knjige grejo kot za med, bi temu lahko rekli, zagotovo, zakaj pa ne, če so res odlične, poleg tega pa cenovno dostopne prav vsem. Naročite torej danes v naši oddaji, saj v knjigarnih nimate, 0120 9924. Kot obljubljeno bomo tudi podelili najprej knjigo Recepti iz domače lekarne in potem pa še tole drugo, Skrivnosti zdravljenja raka. Kako bomo storili? Storili bomo tako, da jo podelimo tistemu, ki bo najhitrejši. Tistemu, ki bo najhitrejši, najspretnejši, na 0120 9924 7787 in naj bo tako lepo pozdravil eter. Evo, damo knjigo. Gre tale knjiga, pa še Mina lahko enega ljubčka da noter ali pa podpis. Ni problema, se podpišemo pa zaupamo še kakšen nasvet, ki ga mora biti v knjigi ni, se veste, vsega v eni knjigi ne moremo zbrati. To je zagotovo dobra energija, še kakšen podpis se li. Ali da? Ja, zagotovo. A zakaj je praksa, da se avtori podpisuje? Verjetno ne samo zaradi zaradi dobre energije, ja, ne? To hočem biti. Ja, zagotovo. Sploh, če bi se dr. Smiljanič, no jaz pa se bom, pa bom mal manj dobra. 0120 9924 7787, morda že imamo prvega? Nimamo še, no, potem pa še vedno drži, 0120 9924 7787, če bi kdo tole knjigo želel imeti, Recepti iz domače lekarne, naj se kar opogumi, naj kar pokliče in bo tale knjiga njegova. No, naslednjemu pa bomo podelili Skrivnosti zdravljenja raka, tako da torej dvema naslednjima klicateljima. 0120 9924 pa je telefonska številka za naročila tehle dveh knjig, tehle dveh knjižnih uspešnic. Jaz mislim, da smo o tehle dveh knjigah danes že zelo veliko povedali, že v sami vsebini, zato bi se morda vrnili še malce na temo. Naročite jih pa lahko na 0120 9924, ne, da bodo gledalci sploh dobili neko podrobno sliko, kaj sploh je v teh knjigah.
Mina, govorili sva, torej, da je v teh knjigah zelo veliko zapisano tudi o drugih boleznih. Res je. So to bolezni izbrane na podlagi tistega, s katerimi se z dr. Smiljeničem največ srečuje ta ambulanti, ali kako sta se odločila, katere bolezni izbrati in jih zapisati v knjigo? Ne bom rekla ravno tiste, katere se največ srečujemo, ker toliko bolezni kot je danes, ampak bom rekla, da smo poskušali pa res, kar se tiče te akupresure in meridijanov, izbrati tiste točke, ki so najpomembnejše. Danes recimo dr. Smiljenič bi bil tukaj, bi zagotovo rekel, da za njega ni najbolj smrtonosna bolezen rak, ampak recimo diabetes, pa tudi tukaj se da pomagati. Seveda, če slinavka še je, jabolko in cimet, en super recept proti temu in pa tudi ta recept opisan v obeh knjigah Skrivnosti zdravljenja raka, kot tudi v recepti iz domače lekarne, kjer imate opisano tudi ovseno limonado, zlato vodo. Zelo dobro je vedeti, kaj je zlata voda, kako pomaga in na kakšen način, kako pravzaprav prepreči propadanje možganskih celic, kako si jo pripraviti in tako vse to opisano v obeh knjigah. Vem, da je tudi o koprivi marsikaj rečenega in o takšnih zeliščih, ki jih sicer poznamo, ampak jih mora biti ne uporabljamo dovolj in tudi vedno, vedno pri bolezni rak je treba aktivirati limfo. Kako aktivirati limfo in na kakšen način in s kakšnimi zelišči si tukaj pomagati vse to v knjigi Skrivnosti zdravljenja raka. Je knjiga napisana tako, da si bo znal recimo pomagati tudi en starejši človek? Ja, seveda, zagotovo. Sploh knjiga Recepti iz domače lekarne, tam smo izbrali tudi črke temu primerne in vse skupaj opremili tako s pripravo, kot tudi potem z uporabo in kakšni so učinki na naše telo. Enako tudi v knjigi Skrivnosti zdravljenja raka, tudi v tej knjigi res ogromno receptov in pa ogromno o samopomoči, da ni treba takoj teci k določenemu terapevtu, mora biti zdravniku, da najprej preberemo knjigo in vidimo, kaj pravzaprav je uporabnega to za nas, tako za starejše, kot tudi za malce mlajše. Zelo zanimivo in od sedaj naprej boste lahko to znanje imeli tudi vi doma na knjižnih policah. Naročila, če bi želeli si zagotoviti svoj izvod knjige, tako ene in druge, je nič ena, 200-9924. Telefonske številke je torej navadna, stacionarna, ki vam ne povzroča dobenih stroškov. So pa telefonske linije v tem trenutku proste, tako da dobrodošli. Na 090-7787 poteka nagradna igra. Naslednji, ki je z nama v etru, prejme tole knjigo, seveda brezplačno. Skrivnosti zdravljenja raka, naslov je morda kar malce tak, da človeka zmrazi, a ne, pa da bi rekel, ne bom se preklical slabe energije, ampak tukaj je ravno obratno. Ne. V tej knjigi bomo ravno izvedeli, kako se ne preklicati energije, kako se ne prikrojiti bolezni. Ja, naučili se bomo, kaj je pravzaprav zdrava energija, kako zelo pomembno je dihanje, kako nepravilno pravzaprav ljudje dihamo, ogromno dihalnih vaj, potem tudi o tem, kaj so čakre, a ne, da so čakre samo žleze z notranjim izločanjem in pa seveda izvedeli bomo tudi, kakšna je prihodnost razvoja zdravljenja raka in pa katere vrste raka so tiste, ki se jim lahko popolnoma izognemo. No, mimo grede, če sem prej ravno spraševala, če je v tej knjigi zapisano tudi, kaj je v preventivi, odlično. Ja, v preventivi imate veliko zapisanega, morda, če preberem, ravno, kakšen preventivni ukrep, ne, kar je zagotovo najbolj pomembno, najprej morate torej delati na tem, da sploh ne boste zboleli, šele potem ne se posvetiti, če vas slučajno doleti kaj takšnega. Nujno je spremeniti življenjski slog in obnašanje, tako da zavestno zdravo živite. Vsak od nas je v prioriteti sam odgovoren za svoje zdravje. Redno prisluhnite svojemu telesu, spoštujte notranje signale, ki vam jih vsakodnevno pošilja. Vsaj enkrat letno pojdite na preventivni pregled. Bravo, zelo dobro. Pravočasno opravljeni testi so zelo važni, saj dosežejo 90% natančno zgodnjega odkrivanja raka. V Sloveniji imamo prav posebne programe Zora, Dora, Svit za preventivno torej preprečevanje oziroma odkrivanje raka. Dobite najverjetneje domov po pošti oziroma obrazce oziroma saj neke povabile, ampak zelo, zelo veliko ljudi, kakor jaz vidim, tega ne koristite, ne, namreč tudi jaz sem iz te stroke in zelo, zelo žalostno, ne, kot je tudi doktor Drago Smiljenič zapisal v tej knjigi, pojdite saj enkrat letno na preventivni pregled, dajte se ozvati tem povabilom, kajti to vam lahko reši življenje. Lahko se pa tudi pozanimate za te programe, torej Dora, Zora in pa Svit. Tukaj se gre predvsem za zgodnje odkrivanje raka na materničnem vratu, prsih in pa črevesju, ne, oziroma dojki.
Tako je, hotela sem samo tudi posebej podariti, da dr. Smiljanić tudi zagovarja to, da se pride na preventivni pregled tudi kakšnemu terapevtu, a ne, da se vidi aura, da se vidi pravzaprav tudi naše energetsko telo, kajti vsaka bolezen, preden se pojavi na fizičnem telesu, se najprej vidi v naši auri, na našem energetskem telesu, tako rekoč. Tem, če gremo naprej, jejte veliko hrane, ki vsebuje snovi, ki preprečujejo raka, dosti svežega sadja in zelenjave. Katera pa so tista živila, ki preprečujejo raka? Ja, predvsem sadje in zelenjava. Tu tudi sem se naučila od dr. Smiljanića, da najboljša prehrana je seveda tista, ki ima 70% vode, to je predvsem zelenjava, a ne? In moramo pa vedeti tudi, kako sadje uživati. Kako pravzaprav sadje lahko, bom rekla, dobesedno zagnije v našem črevesju, v našem trebuhu, a ne? In tudi v knjigi recepti iz domače lekarne je nekaj koristnih nasvetov, kako pravzaprav pravilno uživati sadje, kdaj je potrebno uživati sadje in na kakšen način. Potem piše tudi, uporabljate zdravilne rastline, ki krepijo imunski sistem, to je predvsem žajbelj, pretržil, drobnjak, česen, laneno seme, krvavi mlečnik in pa gomolj zelene. Potem omejite uživanje alkohola in pa kajenja ali pa se temu popolnoma odpovejte, skrbite za redno odvajanje, proti raku nastopite celostno, tako z uradno kot naravno medicino. Odlično. Ukrepite svojo notranjo moč z meditacijo, pozitivnim mišljenjem in vizualizacijo. Ja. Vsakodnevno uživanje lanenega olja ali semena, redna rekreacija, skrb za uravnovešeno telesno težo in naučite se obvladati stres ter premagati vse vrste strahov. No, to je le nekaj preventivnih ukrepov, ki jih imate zapisane torej v knjigi Skrivnosti zdravljenja raka. S temi ukrepi si boste torej pomagali ali pa da rečemo malce drugače, boste na dobri poti, da ne boste zboleli. Sicer pa nič vam ne more zdaj zagotavljati, če boste pa imeli tole knjigo doma, da bo pa to res, treba je delati na tem, ne? Treba se tega držati. Drži. Pa si se malo poglobiti v te stvari, ne? Tako je, vedno je treba na zdravje gledati celostno, kot uči naravna medicina, pa ko si ravno omenila gomolj zelene, dr. Smiljanić pravzaprav poudarja, da je še veliko, veliko bolj učinkovitejši kot česen, ki je znan kot naravni antibiotik, ne? Gomolj zelene pa še toliko boljši. To marsikdo ne ve, dajte si večkrat pripraviti kakšno solatko iz gomolja zelene, dajte si okrepiti svoj imunski sistem na takšen način. No in veliko zelo koristnih nasvetov boste prejeli tudi v knjigi Recepti iz domače lekarne. Obe knjigi v tem trenutku vidite na vašem ekranu, lahko naročite posamezno, lahko naročite seveda tudi obe hkrati. Telefonska številka za naročila je 01 2 0 0 9 9 2 4. Zelo lepo darilo, to se strinjam. Naša režija pravi, da bo kupila vse trojno in dala babicam, detkom in še komu. Odlično. Upam, da bo Mina dala na trikratno količino kakšen upust. Ne se hecam. In torej, za klico studija, za nagradno igro. Zdaj pa jaz mislim, da je že kdo poklical ali kako. Ali nimamo nikogar.